A če bi basketaši 3 minute pred koncem rekli, ej, ne morem več, če ja, to moram. Ja, sorry, celo ne boš, daj. 23, Perica, Jerko, vi. To je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važen, kaj ti danes z nami tukaj, eden in edini, bivši košarkaš, komik, rojen v Jugi, Perica Jerković. Razmišljal sem kaj, če je bilo, če bi nekdo en gost bil cel čas, tako koliko bi ti s tem rezanjem lahko to popestril. Na splošno imamo zelo radi goste, ki čim manj odreagirajo. Ti si bivši košarkaš, imaš tudi skozi sabo košarko, ne košarko, sabo imaš skozi torbo. Tudi danes. Bam, na sredo, tako, ja. Prva, a poznaš ti kaj vsebino? Ne, nič ne vem o košarki. Prvo so tu sperge, ki pač... Okay. Super, zelo dobro. Zgleda malo bolj tako za ženski tenis. Monika Sedeš. Ja, zato je to spodaj. Ja, tukaj je neprodušni sistem v mestu. Okay. Tako, puf. Okay. Pol pa, recimo, te imam za brise švic, to niso. Te so pa za no, stopala. Res, tam je full dry, sem jim bradovice, pa mi ne paši. Tole je mouthpiece. A to je to, kar ima Dragič skozi noter. Ne vem, ne, Dragič sploh. Ha, dobra, to se nosil enkrat in nikoli več, ker ne moreš fucking dihati. Okay. Ja, okej. Okay. Okay. To imam, to je nek sok. Soka! Denarnica v redu. To so hlač, ki jih rabiš ponovadi, one cowboy, ki je odrezane, okay. Ne pašijo toliko, nisi toliko komod. Ampak drugače pa, če so igrali z pozabi, imaš še ene hlače. Jaz sem enkrat igral v boksercah, not a pretty sight, man. Ja, ne, okej. Okay. Pol pa imaš te pripomočke za starčke. Turbogel. V bistvu to ti ogreje, v mojem primeru tetive, ampak pač na splošno mišice, vse ti ogreje. Po jajcih pa ni za hlače. Ne smeš se po nesreči. Še ene štumfi, to imam za stand-up, to je puder. To imam... Pek, tetovažna, to ni za basket. To je Daleron plus C, če si bolan, pa bi vse ne igral. Tole je, to je pa ful upravna stvar. A si imel kdaj v življenju? Ne. Si igral si bilo kdaj basket? Ne. Si, je tako. Nisem. Ni, sploh nikoli. Mogoče sem kdaj kliknil še na koš vrgu. No, prvo, daj mi roko. Kole in zdaj je malo bolj varno. Pa je res, tako, čist drugače. Če pa imaš čisto sfukano kot Hasan Whiteside, ko je imel tako raztrgano vse. Recimo. Do sem, se zmanjkuje. Kr tri. Velik. Daš dva prsta skupaj, ja. Skole. Evo, recimo takole. Daj bilo, okej, okay. Torej to, fukam na stran. In jaz imam še vedno robčke s sabo. Okej, okay. Za noska. Za nasprotnik. A kaj bo joko? Ni dobra fora. Bravo, lepa, lepa. Pa to očala, ja. A to je za pol, za natiskovko? Ja, za brejte, če te glavo. Ok. Tukaj pa imam drese, stari. Okej, okay, drese. Slovenija. Ja, parkaj sem dobil od reprezentantov tole podpisano, ampak to so fucking huge drese, ne vem kaj sploh z njimi. Enkaj sem končno dobil od Gorana podpisan dres, tam je posebej pri srcu, ki je moje velikost. A se bo oblekla zdaj? Ja. Perica. Wow. Vau. Se mi je prav. Ima tebe, jebe. Ja. Če pogledaš na tribuno, ja. To je polno piši košarkašev, zdaj in vsi sanjajo v tem trenutku, da je kokošku kao, o ne, ne, zadnja odločilna minuta, ne, ti, ja, ti, baby, ti. Že Tomič, ti, ki si prišel v fucking Istanbul iz Lesa. Sem kar v sandalih, v redu. Ja, super se tebe rabimo, ne. Finale, Slovenija je prišla prva. Ja. In potem smo čakali nekaj časa, koga bo treba pojesti v finalu. In ding dong, zdaj so kle. Bam. Ja. Evo, viš, imaš še čebulo? To so, kot bi rekla Savina, taj super živilo. Halo Leskovac, družba, kilo. Evo, kako človek na koncu konča na tribuni, nam je vse na parketu. Kilo čevapčičev. A to zdaj simbolizira srbsko reprezentanco, ali vse reprezentance? Ja, predvsem srbsko, zdaj je srbska v igri. Vse ta je malo velik, ta zgleda, ko je Marjanović. No, tako, ja, in idemo, da vidim, lako, da ti kar, ta star, ti kar. Mi da so zdaj neke vrste komentatorja. Ja. In kje drugje bi začela komentirati kot pri komentatorji? Da mi da kot vrhunska komentatorja, on je malo manj kvalificirane. Tako. Bil pa mislim, da ve par stvari o košarki. Ve. Tako, kaj misliš, iz kje stvaja to, da ve? Ne vem, tak feeling imam, da je že nekaj, pač nekaj, v nekem smislu bil deležen. Usporednem vesolju. Pol je tu slak, se vklopi po tekmi. Ja, on deluje kot velik strokovnjak. Ja. On se je ukvarjal s košarko, da? Ja, a ni videti. Sem imel dobro vprašanje. Ne, on se meni smeli, zato ker je vržen v nek kontekst, ko je tako, ko on mora zdaj to, za njega so postavili, on mora nekaj povejati, jasno je, da tako, on pa res ni, ampak dobro, le.
Stale Dončić, on je tako osvežitel, da stari Dončić. On je zdaj kar zvezda rad. On kar pove, stari, on kar pove. On reče tako v polčasu, nič ono kao previdno, aha, mogoče da žoga je okrogla, nikoli se ne do konca. Ne, mi moramo! Mamo jih, stari. Ja. Meni on malo na Radu Tamuleja spominja. Ne, no. Ne, stari. Mogoče malo odkuk je, ja. Ampak drugače je on ful bolj simpatičen. Yeah. In pol so še tu oni pač prostovoljni komentatorji, tisti, ki ne delajo proti plačilu, ampak tako. Po vse drugi, po kafanah. Strokovni komentatorji vedno pokomentirajo tudi sodnike. Problem je tem, da imajo samo dvoje oči. To je problem. Te tukaj imajo pa po enega vsak. Ti so gusari. Ne, res jim ne gre od rok, ampak jebi ga, je kar je. Vsaj ni pristransko, to je tisto, kaj mene bolj moti, ker tukaj pač ne znajo, ne znajo, jebi ga jim ne gre. Tako, proti Latviji, v enem trenutku so zajebili Latvijo, pol pa nas, pol pa Latvijo, pol pa nas na koncu bloke. Njim boj, kako bi enemu brez zvezdniku, nekomu krno vlada basket, eh? Ja. Popisal taktiko. Proti Srbom, gledam to tekmo proti Španiji, dve besedi. Od table. Vse, kar so fukli od table, je šlo not. So, če bi ti bil trener, bi mi... Ja, bi rekel samo table, stare. Da bi nekdo zabijal, vse mi lepo. Koliko Srbov si ti pojedel, šteješ? Velik. Ne vem. A ti veš mogoče stije Randolph? Randolph? Iz Hoč. Ja, stari, Randolph je štajec, nisi opazil, stari. Čisti je motivac, on pa te vaši. Sam se je nekaj kregal, ne? On je kako, na, kaj znam, sve, priznam te priča, ja, vem. Ja. To je štajska, stari. E, miš, da bomo nažgal sebe danes. Nažgal, zdaj povej, kaj to pomeni. Perica, misliš, da bomo premagali Srbijo? Evo, tako. To, zdaj mi je bolj jasno, kaj hoče povedati. Ne razumem jaz teh globokih žargonov. Kako globok žargon je, če jih bomo nažgali? Ne, nažgali, to pomeni, da jih bomo rastrli z 20 pik. Odgovor je ne. Aha, kako pa misli, bomo? Dvomim, da čeprav leti, če smo Španijo, ninujo, da ne bomo, ampak... Mislim, da bo bolj tesna tekma kot proti Španiji. Tako, ampak verjamem, da Španija zmaga. 100%. Perica, imaš kakšen nasvet za navijat? Kot izkušen navijač? Pri meni je tako, da je ful čudno navijam. Včasih tako se delam in tako, yes, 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 to! Včasih pa sem tiho, pa samo z rokami. Ker malo spi. Imam pa nujno vabilo. Kdaj pride, ko še kaši? Jaz vem, v ponedeljek. Ob. Vse si se na kongresnem začne, ob 8. Pridejo pa basketaši. Vsi na kongresu. Na kongresu se moramo videti. Mm-hmm. Mi da mora pa tole še dokončati na eno malce. Nisva že končana. A če bi basketaši 3 minute pred koncem rekli, ej, ne morem več. Ja, to moram. Ja. Sorry, cel ne boš, ej. Kako bi to zgleda? Lep, esko, lep. Stari, ti si naročil kilo čevapu. Ja, a misliš, da zmagati Srbijo bo lahko? Ne bo, okej, okay, no, gremo. No, eto, ajde, gremo. Eto. Okej, okay, gremo. Vsak ne naredi svoj kos. Gremo. Za zmago. Okej, okej, okej. Ja, to je to. Ben, sumac, fako. Pa če ne gre, veš note, stari. Sam sem si kriv. Zdaj sem si stran, ker sem ga jaz poklical. Danes je ful pomenilo, da čim hitrej šera, tako je važen, kdaj bo ta video folk videl. Če vidi potek mi je kurac. Lajkajte, to je ful dobro, da ta šera. Jaz to ukradil, ki javljaj, če se ti spomnil. To se je Anže Tomič spomnil. Ja, a so vsi pohvalili. Čist vsi. Spode lahko še vi napišete. Kaj ste pa vi naredili za zmago? Kakšen je bil vrš del? Kje ste vi bili v nedeljo, ne vem kjerega, septembra? Tako, kad se je pisala zgodovina, si hotel reči. Ne, Perica. Točno to. Ne, daj še tvoj. Pa to sranje tu peče, prav Švica, ne. Daj še tvoj. Ne, jaz imam tega še. Perica, jej. Zadnji, lej, predstavljaj si, da si na parketu. Ne, predstavljaj si, da si na parketu. Sej sem, to so one zadnji, to je zdaj tisto overtime, ne. Uglobno. Mamo! Mamo to! Pedi. Sam še to, tukaj se naročiš na YouTube kanal Joco Hud, tukaj gledaš stvar dalje. Ker ti všeč. Ja.